Thank you.
Dobro dan, lepo pozdravljeni na novinarski konferenci Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Tokrat v tiskovnem središču vlade, zato da lahko omogočimo tudi neposredni prenos in seveda tudi tolmačenje v slovenskem znakovnem jeziku. Tema novinarske konference je predstavitev pravilnika o tehničnih pripomočkih in prilagoditvi vozil. Vaši sogovornici bosta ministrica dr. Anja Kopač Mrak in generalna direktorica direktorata za invalide Dragica Bac. Ministrica, izvolite. Dobar dan, lep pozdrav v tiskovnem središču vlade Republike Slovenije. Danes je za invalide, predvsem za najtežje prizadete invalide, pomemben dan. Z današnjim dnem namreč začne veljati pravilnik, ki prvič doslej invalidom daje pravico do brezplačnih ali pa skoraj brezplačnih tehničnih pripomočkov in prilagoditev vozil. Gre za zelo pomembno novost in veliko pridobitev za invalide, ki jim bo na ta način olajšan, marsikomu pa šele prvič omogočen dostop do pripomočkov, ki jih potrebujejo v vsakdanjem življenju. Še posebej sem vesela, da nam je kljub težki finančni situaciji, kljub varčevanju, uspelo zagotoviti dodatna sredstva za te pravice, ki so namenjene najtežjim invalidom. In prav je tako. Prvič doslej v Sloveniji bodo tako tehnični pripomočki, ki so za vsakdanje življenje zelo pomembni, so financirani strani države. Doslej so invalidi morali te pripomočke, če so jih želeli imeti, plačati sami. Z današnjim dnem tudi v praksi delamo velik korak k izenačevanju možnosti invalidov, kar je eden izmed ključnih ciljev zakona o izenačevanju možnosti invalidov, ki smo ga kljub padcu vlade spremenili, zato da smo lahko na podlagi sprememb tega zakona pripravili nov pravilnik o teh tehničnih pripomočkih. Namen zakona o izenačevanju možnosti invalidov je preprečevati in odpravljati diskriminacijo invalidov, ki temelji na invalidnosti in je življenjskega pomena za tiste invalide, ki potrebujejo več podpore za samostojno življenje. Kot enega izmed ukrepov za izenačevanje možnosti invalidov, zakon predpisuje sofinanciranje tehničnih pripomočkov za invalide s senzornimi okvarami, torej za gluhe, naglušne, slepe, slabovidne in gluhoslepe. Drugi ukrep, ki ga predpisuje zakon, pa je sofinanciranje prilagoditve vozil gibalno oviranim invalidom, ki sicer vozijo sami, prav tako pa tudi do pravice do te prilagoditve imajo tisti, ki so sopotniki v vozilu. Naj poudarim, da pri tehničnih pripomočkih, ki jih predstavljamo danes, ne gre za podvajanje s pripomočki, ki invalidi lahko uveljavljajo pri zdravstveni zavarovalnici. Torej ne gre za proteze udov ali invalidske vozičke in dejansko po teh različnih pripomočkov gluhi niso bili do sedaj upravičeni iz tega naslova. Gre torej za tehnične pripomočke, ki so namenjeni večji socialni vključenosti. Gre za pripomočke, ki jih invalidi potrebujejo pri vsakdanjem vključevanju v družbo oziroma jih potrebujejo v življenju za premostitev komunikacijskih ovir in za omogočanje varnega in samostojnega življenja. Ministrstvo bo tehnične pripomočke in prilagoditev vozil financiralo v višini 85% tistim, ki pa so najbolj socialno ogroženi, torej prejemniki denarno-socialni pomoči ali pa ima status invalida po zakonu o družbenem varstvu pa v celoti, torej 100%.
Posameznik bo lahko pripomoček ali prilagoditev vozila kupil oziroma naročil pri kateremkoli dobavitelju v Sloveniji, lahko bo uveljavil tudi več pripomočkov, torej ne le enega. Predvidevamo, da bo za plačilo tehničnih pripomočkov in prilagoditev vozil potrebno v prvem letu izvajanja zagotoviti med 2 in 3 milijone evrov, v naslednjih letih pa seveda nekoliko manj. Jaz bi ob tem mestu tudi se zahvalila vsem sodelavcem, veliko dela je bilo opravljeno, tudi veliko truda, da je pravilnik čim bolj enostaven, da bo delo čim bolj nemoteno in s temi vaučeri, ki smo jih upeljali, gre dejansko za bistveno poenostavitev in predvsem, da vzpostavimo pluralnost in predvsem možnost, da ljudje kjerkoli kupijo pripomoček. Hvala lepa ministrica, generalna direktorica pa o samem postopku. Lepo pozdravljen tudi v mojem imenu, tudi za nas je danes veliki dan. Če bi mogoče se fokusirala na to zadnje, kar je ministrica rekla, torej sami postopki. Stremeli smo k temu, glede na to, da tehnični pripomočki omogočajo čim bolj enostavno vključitev v družbo, da se tudi postopki za pridobitev teh tehničnih pripomočkov čim manj z ovirami. Torej, če grem zelo konkretno, uporabnik gre lahko na katerokoli upravno enoto v Sloveniji, vloži vlogo za tehnični pripomoček z dokazili, ki jih ni veliko, da mu to pripada, dobi lahko odločbo in vrednotnico, bodi si po pošti, bodi si jo sam prevzame na upravni enoti in gre do katerega koli proizvajalca oziroma dobavitelja tehničnih pripomočkov v Sloveniji in seveda pripomoček dvigne in doplača tisto razliko ali pač ne. Gre pravzaprav za drobne prilagoditve z našega zornega kota. Za senzorno ovirane invalide pa v praksi to pomeni odstranitev velikih ovir. Če vam dam en tak primer, vsi veste, da danes smo odvisni od časa. Brez ure si življenja ne moremo predstavljati. Mi lahko vidimo na uro, slep tega ne more. Torej gre za enostavno izboljšavo ure, ki ima znotraj tipkovnice v Brailovi pisavi zagotovljeno tudi, da lahko kadarkoli preveri, koliko je ura oziroma kam more iti. Druga taka zoprna zadeva za nas je verjetno budilka, ki nas jutri zbudi. Predstavljajte si gluhega, ki seveda te budilke običajno ne more uporabljati. Gre za prilagoditev, da je seveda z zelo močnim svetlobnim znakom ga tudi zbudi zjutraj. Pa če grem naprej, elektronska varuška. Gluha mamica ali očka seveda ne sliši ta joka otroka. Z svetlobnim indikatorjem je tudi to omogočeno. In imamo serijo približno 30 teh tehničnih pripomočkov, ki omogočajo, da seveda lahko se vključujejo, živijo enakovredno kot mi. Drug del sklop teh pripomočkov je seveda prilagoditev tehničnih vozil. Postopek je približno enak, z eno vmesno fazo, ker vendarle stroka more reči, katera prilagoditve so za posamezne stopnjo invalidnosti potrebne. Torej, je rampa tukaj, je prilagoditev volana, sklopke. Če vam povem, da res najtežje gibalno oviranje, torej tetraplegi, ki jih lahko popolnoma samostojno uporabljajo avto. Torej, sami grejo v avto, ga vozijo, grejo iz avto, torej so popolnoma samostojni. Z prilagoditvami, ki seveda bodo skozi ta pravilnik, skozi to listo omogočena. Toliko z moje strani. Tako, torej nekaj pripomočkov smo pokazali, zdaj pa smo seveda tudi na voljo za vprašanja. Ja, izvolite. Thank you.
Lepo pozdravljeni. Sem Maja Kuzma, Tipk TV. To je televizija za gluhe in naglušne. Rada bi postavila eno vprašanje. Glede naziva tehničnih pripomočki, elektronska varuška, piše, da gluha oseba lahko to uveljavlja 3 mesece pred rojstvom otroka in 6 dni po rojstvu otroka. Zanima me, zakaj ta doba ni daljša. Naprimer, otrok, 1. razred osnovne šole, zakaj gluha mamica ne more 6 dni po koncu, še vedno pač to elektronsko varuško potrebuje. Ali pa recimo pri gluhi mamici, ki ima otroka že starega 30 let, pa tega tehničnega pripomočka ne more uveljavljati. To bi prosila, če je možno ta rok podaljša, da bi to veljalo še do 1. razreda osnovne šole. Hvala za odgovor. Hvala lepa. Jaz bi mogoče samo za začetek povedala listo tehničnih pripomočkov, pogoje, rok trajanja. Smo pravzaprav pripravili z Zvezo gluhih in naglušnih, slepimi, to se pravi vsi uporabniki pravzaprav so bili vključeni. Naj povem, pri elektronski varuški smo izhajali tudi iz prvic, ki jih imajo mlade mamice, to se pravi družine. Je pa mečkan drugač, ne vem, kje ste dobili podatek, je 30 dni pred predvidenim rojstvom oziroma 60 dni po rojstvu otroka. Nekrat smo izhajali iz tega, da pravzaprav je to tisti začetni datum ali pa dolžina, ko mama lahko uveljavlja. Seveda pa moram povedati, da s tem zakonom je tudi ustanovljen svet za pripomočke tehnične, kajti vemo, da se pravzaprav potrebe spreminjajo, tehnologija gre naprej, tako da bodo enkrat letno se bodo stvari dopolnjevale, popravljale, tako da seveda si bomo vzeli to vaše opozorilo na znanje. Je pa mečkan drugač, ne vem, kje ste dobili podatek, je 30 dni pred predvidenim rojstvom oziroma 60 dni po rojstvu otroka. Nekrat smo izhajali iz tega.
spet na TV pri Zvezi gluhih in naglušnih. Jaz sem v bistvu osebno vesel v imenu vseh mojih kolegov, ki so na kakršenkoli način uvedeni, to je odlična stvar, ampak me zanima, zakaj se je nujno potrebno odločiti ali računalnik, ali telefon, ali tablica, ker večina jih potrebuje in telefon, in računalnik za uspešno vključevanje v delovne procese, komunikacijo. Bom jaz. Mislim, da je tu vedno je potrebno iskati tisto znotraj možnega. Ne. Finančna sredstva smo zagotovili, vendar verjetno bi lahko še več denarja namenili. In kolikor bi bilo še več denarja, bi lahko verjetno vse troje dal. Tako pa smo iskali nek manevrski prostor, da zagotovimo tisto, kar je nujno, da je korak naprej, se pa zavedamo, da so verjetno potrebe, tako kot je naprimer kolegica izpostavila, da bi tudi mama, ki ima 6-letnega otroka, skratka tu znotraj smo skušali skupaj z predstavniki invalidskih organizacij iskati nek tist konsens o tem, kaj je nujno potrebno. Je pa bilo glede računalnikov, vem, veliko smo se že pogovarjali, ko se je zakon o izenačevanju možnosti invalidov sprejemal in vsekakor, ko bodo finančne možnosti drugačne, bomo tudi v tej smeri šli. Zdaj pa pomembno predvsem, da zagotovimo eno od teh stvari, ki bo vseeno napram današnji situaciji olajšala invalidom življenje in vključevanje v družbo. Torej bi tudi lahko v tem času, ko bo izboljšanja ne, nekakšne konjunkture ponovne in tako naprej, pričakovali tudi recimo dvig standarda teh pripomočkov, ker povračilo je kaj 320 evrov za osebni računalnik, ker je v bistvu precej nizka cena. Računalniki se gibljajo tam okrog 700-800 evrov. Taki za delo, ki ga rabi recimo za delo gluh. Gledajte, mi smo kar nekaj popraševanja naredili za konfiguracije, ki bi bile potrebne za to, da bom rekla, je ta prva komunikacija, ki je seveda je vizualna, bodi si preko Skype ali ostalih programov, ki to omogočajo in zadeva tu, bom rekla, tako pije vodo. Ne? Seveda ta osnovni del komunikacije je omogočen. Veliko pripomb diskusije je bilo v zvezi z povezavo in zamikom slike. Ne? Zamik slike seveda vemo, da je odvisen tudi od konfiguracije v veliki meri, pa je pomemben od seveda povezave internetnega providerja, ne? Tu pa seveda ni ta namen. Ne? Tako da mislim, da smo tisti del, ki se dotika komunikacije, lažjega dostopa, komuniciranje bodi si z prijatelji, znanci, karkoli tu zagotovili in da je ta slika v visoki resoluciji zagotovljena. Se pravi, gre že na tak, že v osnovi gre za velik korak, ostali manjši pa prilagoditve kasneje. Ne? Je nekako to. Mi smo vsi veseli, da je danes vsem ta trenutek zakon o izenačevanju možnosti bil kar nekaj let nazaj sprejet, pa smo v bistvu vedno odlašali, ker ni bilo finančnih sredstev. Kot vseeno je, mislim, da uspeh ministrstva, predvsem pa kolegov, ki so se res trudili vsi skupaj in tudi še parlamenta v prejšnjem sklicu, da je kljub temu, da je vlada takrat padla obravnavo to spremembo, da je danes to dejansko možnost in da bojo invalidi to pravico tudi dobili. Lep pozdrav, Bojan Mort iz Tipk TV-ja. Jaz imam pa malo več vprašanj, ker je to zelo pomembno za gluhe in naglušne. Nas zanima, kje ste dobili vi tak, bom rekel, magični izračun 320 evrov, samo za eno vrsto opreme, se pravi mobitel, tablicami kot računalniku prerečeno. Na trgu seveda dobite izpod 320 evrov tak računalnik, vendar ne za petletno delovanje, za neko visoko zahtevnostjo komuniciranja, pa še plačevanje visoke naročnine za internetno povezavo, kot ste prej omenili, da je tudi pogoja. Ne? V bistvu bo ta oprema manj kot v 2 letih zastarela in celo razpisi za potrebe javne uprave, za pisarniško potrebe, a ne, so v višini tam približno 600 evrov naprej. A ne? Ali boste vi te kriterije spremenili, sej konec koncev gre to po zadnjih naših podatkih, manj kot 950 upravičencev. Ja, kot sem že jaz povedala, tudi ministrica gre v enem delu tudi za finančno omejitev, pa vendarle ne toliko za finančno, kot sem rekla. Mi smo izhajali pravzaprav, kaj je tisti osnovna zadeva, ki jo gluha, naglušna oseba potrebuje, da lahko komunicira s svetom. Te računalniki,
to omogočajo. Seveda, vemo, da tu tehnologija ne, da se letno spreminja, mesečno se spreminja, da gre naprej, da so novi programi. Novi programi zahtevajo bistveno večjeno zahtevnosti v softveru, hardveru, karkoli. V tem momentu, in jaz mislim, da tudi kakšne par let, ne, bo zadeva, mislim, da dovolj močna, da bo seveda to komunikacijo omogočila. Celo morbid bom rekla, v prihodnosti mi vemo, ne, da z razvojem tehnologije tudi cene na nek način padajo. Ne. Bi znalo bi tudi, da bomo s to ceno mogoče čez 5 let prišli čez. Še enkrat povem, svet za tehnične pripomočke je ustanovljen. Spremljali bomo skozi računalniško bazo, pravzaprav, kakšne so potrebe, kaj se nakupuje. Namreč moram povedati, da mi smo določili nek zgornji limit, do katerega država financira bodi si 100%, bodi si 85%, kar pa ne pomeni, da si ne bi mogel uporabnik, uporabnica kupiti dražje opreme. Vendar ti del doplača sam. Bomo pa to seveda spremljali. Ne? Ravno to. Po našem mnenju bo ta lista pripomočkov verjetno koristilo samo morda četrtina gluhih uporabnikov, saj morajo poleg tega tistih 15% deleža plus tista ostala razlika. Ne? Vemo, da gluhi imajo zelo nizke plače, zelo nizko pokojnino, že sedaj morda za 50 evri si ne morejo privoščiti. Ne? Kaj še lepo na podlagi teh lista tehničnih pripomočkov? Ne? Kako komentirate, kako bojo to lahko gluhi kupili? Mislim, da precej lažji kot danes, ko nimajo sofinanciranje strani države nikakršnega, tako da tako kot je bilo pomenjeno, te tehnični pripomočki danes morajo invalidi sami plačati, tukaj pa dejansko s pravilnikom sedaj omogočamo do določene višine v deležu 85% ali okolikor gre za invalide, ki prejemajo denarno socialno pomoč ali so po zakonu o družbenem varstvu, da dobijo v celoti. Jaz verjamem, da so želje večje, ampak realnost je taka, kot je in v dani situaciji jaz verjamem, da večini invalidov bo to doprinos, olajšano življenje, verjamem pa, da ne bodo vsi maksimalno zadovoljni, ampak poskušajmo tistem, kar imamo, izkoristiti in reči v redu, gremo dalje skupaj, kot je direktorica povedala, imamo svet, ki bo spremljal to, tudi skupaj z predstavniki invalidskih organizacij se je ta pravilnik naredil, tudi skupaj z upravnimi enotami, prav zaradi tega, da ne bi bilo veliko administrativnih ovir, to je bila res želja, da je pravilnik sestavljen in sam postopek s čim manjšimi ovirami, to je bilo tudi moje navodilo, če tako rečem, tako da dajmo pogledati, dajmo pozdraviti to novost v našem sistemu, vsekakor pa vemo tudi računalniki grejo od vrednosti, ne vem, 322 evrov do 5000 in več, odvisno kakšnega kupimo, tako da jaz verjamem, da bojo ljudem, ki to potrebuje, današnja situacija lažja, kot je bila včeraj in to je smisel naših ukrepov, seveda pa se v času spreminjajo, ko bodo drugačne situacije, bomo izpopolnjevali ta sam seznam in tudi pač cenovno. Tako da poglejmo, kako se bo uveljavilo potem korak po korak. Zelo pomembno je to recimo oseba, ki je kasneje oglušela, ima recimo po Fowlerju nad 95% izgube sluha. Ni upravičena do izbore med temi mobilnimi tablicami računalnikom, saj se zahteva tudi izkaznica o priznani pravici do uporabe slovenskega znakovnega jezika. Ni to morda diskriminatorna do teh oseb, saj te osebe, ko postanejo bolj gluhi, ne, mnogo več potrebujejo to tehnično podporo in so prisiljeni več komunicirati tudi na tak način. Ne. A ni to mogoče sporno? Poglejte, izhodišče je bilo že tako kot pred leti, ko imajo gluhi pravico do tolmača, ne, seveda mora obvladati znakovni jezik. Če želiš z nekom komunicirati na nek način, moraš ta jezik obvladati. Ne. Zato je tudi bilo izhodišče tukaj, da seveda se računalnik uporablja kot sredstvo za komunikacijo. Sredstvo za komunikacijo. Torej je ta znakovni jezik tisti, ki je vstopni prag, za gluhe in naglušne. Ne. Jaz bom rekla, smo imeli pred prejšnjim tednom eno diskusijo tudi z dosti široko publiko gluhih in naglušnih. Mislim, da je prvi predsednik rekel, ne, še en motiv več, da pravzaprav se naučite znakovni jezik, kajti to vam bo olajšalo komunikacijo tudi med sabo. Hvala lepa. Direktorici, izvolite. Še eno vprašanje.
Tudi jaz pozdravljam te novosti zakona o izenačevanju možnosti pravilnik o tehničnih pripomočkih. Zanima me pa, da v Sloveniji imamo tudi osebe, ki imajo polškov usadek. V zakonu ni jasno razloženo baterije, ali to velja za eno leto, ali to za eno osebo, ali to za polškov usadek, ker pravi, da so tudi razlike, ker nekdo ima lahko samo na eni strani polškov usadek, nekatere osebe pa imajo polškov usadek na obeh ušesih. Torej jo zanima, kako je zdaj s temi baterijami. Ali je to na osebo ali je to na polškov usadek. Pa tudi baterije, ali to velja za baterije, ki ima za komunikator, ali pa baterije nasplošno, te baterije, kot so zaslušne aparate in... Torej, bi prosila pojasnilo, zakaj in za katere primere to velja. Direktorica, prosim. Gre za enoletno obdobje. Vse pravice so vezane na posameznika. Bila so tudi vprašanja, če v družini je več gluhih oseb ali jim pripada samo en pripomoček, naprimer ura ali karkoli, gre za pravico posameznika. Torej, baterije za polžek vsadek so vezane na osebo in za eno leto v višini 450 evrov seveda se pa lahko nabavljajo večkrat letno. Ali to velja za baterije, ki ima za komunikator? Dobar dan, tudi v mojem imenu sem Mladen Beršič, predsednik Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Res v imenu vseh gluhih bi se vam želel zahvaliti za zakon in pa tudi za ta pravilnik, ker 8 let smo se borili in je bil tudi v tej komisiji za tehnične pripomočke pri Zvezi. Vprašanje, zakaj glede računalnika pravi, da ja, ne, gluhi potrebujemo ta računalnik, predvsem tudi zaradi kamere in zaradi tega, da lahko komuniciramo z svetom in sem res vesel, da je to prišlo na listo tehničnih pripomočkov. Dovolite mi, da v svojem imenu in imenu ostalih gluhih se vam res iz srca zahvalim, tako vam ministrica kot direktorici direktorata in vašim sodelavcem, ker so se potrudili in da je ta pravilnik zagledal luč sveta. Upam, da bo tudi seveda standard v Sloveniji višji in da si bomo lahko tudi privoščili še dodatne tehnične pripomočke,
tako kot je mogoče v nekaterih evropskih državah. Hvala vam. Hvala. Hvala lepa. Če ni več vprašanj, na spletni strani ministrstva je objavljen pravilnik in seveda tudi vsi obrazci. Od danes dalje lahko začnemo uporabljati tehnične pripomočke. Hvala vam za udeležbo in lep pozdrav. Thank you.